Jaz predlagam, da za našo terensko akcijo ljudem delimo koroško vineto. Ja, samo pač. Barva tole. Po mojo trebamo. Pa malo manjša, če bi mogoče. Ja, da se bolj realno zgleda to. Ok, to zelo lahko dodelamo, ja, ampak... Poslušajte, jaz sem zdaj iz Ljubljane prišel. To je čista katastrofa stanje tle. Jaz ne vem, kva vi počnete. Zanj sem do Mađarske meje prej prišel, kad u vas. Ne vem, kva delate vi. Ja, zakaj mislim, da vse to delamo? Ja, čakajte, čakajte. Vam bom jaz povedal. Vam bom jaz povedal, kako je treba zdaj. Prim? Pa glej ta zdaj, ne? Poprostite, malo bi zmotil. A bi vidba podpisala za hitro cesto do Koroške, če bi bila ta možnost? Ja, sve. Super, pa pa kar, gospod najprej. No, vidite, se ni noben problem, ne? Ja, ampak mi smo že več kot 7000 podpisov zbrali. Več kot 7000? Ja. Ja, prav. Kaj podpišem? Lahko tu ne. Skratka, gospod predsednik, za potrebe promocije naše mladinske iniciative je bil vzpostavljen tudi poseben spletni portal z imenom hitronakorosko.si. Namreč, ker je Koroška regija z najdaljšo oddaljenostjo od avtocestnega križa v Sloveniji, si želimo, da bi hitreje prišli do centra države, kar bi tudi omogočilo razvoj. Kaj pa tole pomeni? A ja, to je pa v bistvu najpomembnejša stvar tega portala. Tukaj lahko ljudje podpišejo peticijo in izrazijo podporo v gradnji te hitre ceste na Koroško, ampak pot do tja je pa še precej dolga. Ja, odvisno bomo imeli. Spoštovana vlada, zadeva je čista kot solza. Leto 2019 se naglo približuje, obljubo pa bo tokrat potrebno držati. Dovolj je bilo.